Žavez, njegov primo, Klem Pritnar. Na drugi strani prevzema plošico Juri Repe. V bloku dobro posreduje Charles Bertrand. Slovenci ostajajo v napadalni četini in povedli so z 2-1. Nik Simšič, potem ko je proti vratom sprožil z modre črte Klemen Pritnar, je Nik Simšič preusmeril ploščico. Uradno zapisnik strelec prvega gola, sicer Keno Grajenšek, ampak jaz bi rekel, da je bil strelec tudi tistega gola Nik Simšič. Očitno je Nik najbolj razpoložen med slovenskimi napadalci na tem turnirju. Zadev je že na tekmi proti Avstriji. Sedaj pa ste še enkrat videli v ponovljenem posnetku, kako je preusmeril smer ploščici po strelu ali bolje rečeno, kar podaji Kašvil, pa še enkrat Charles Bertrand. Še dobre pol minute za kaznovanega Kalana in zopet dvignjena glavna roka, oziroma roka glavnega sodnika. Sedaj bo prišlo do izključitve na francoski strani zaradi udarca s palico. Potem, ko je Luka Gračno že zadržal ploščico, ena na tem turnirju strani slovenske reprezentance, torej Simšič, Ograjenšek, Pretnar. Odbija se ploščica pred vrati Bisseja, potem še en strel Slovencov in Keno Grajenšek. 3-1 po podaji Jurija Repeta. Drugi gol z igralcem več za Slovenijo na tej tekmi. In pa vse tri gole za Slovenijo je zabila tale napadalna trojka. Ograjenšek, Kuralt, Simšič. Ali Ograjenšek ali Simšič sta dvakratna strelca. Takole pa še enkrat zadnja akcija napadalca ekipe Graz 99ers v Ligi Bet at Home. Najvišji, tudi nima največ kilogramov, Bine Mašič, ampak je pa izjemno čvrst, tudi takole ob ogradi, kot ste lahko videli. Še enkrat Mašič, izjemno se je zopet znašel, ni pa tega pričakoval. Blaž Tomaževič in Francozi so to kaznovali. Nekaj zmede v slovenski obrambi in takoj kazen. Znižen za ostanek stališča francoske reprezentance na 2-3. Poglejmo še enkrat, Mašič se je tako sicer dobro znašel, tega ni pričakoval Tomaževič. In Jordan Pere je še drugič nocoj premagal Luko Gračnarja. Napeto bo še v zaključku te tekme. 4 minute in 9 do konca tretje tretjine. Daleč od tega, da bi bila tekma odločena. Kljub temu, da so posredovali pred praznimi vrati Francozi, ki pa jim je zmanjkalo časa, da bi še prišli do izenačenja. Druga tekma slovenske reprezentance na tem turnirju premagajmo COVID-19 se je končala z drugo zmago. Potem, ko so Risi premagali Avstrijo s 3-1 nocoj, še zmaga proti galskim petelinom s 3-2.